In po najlepši pesmi sledijo najlepša in najbolj svetleča priznanja. Bronasto, srebrno in zlato slovensko gazelo bo razglasil gospod Miran Lesjak, odgovorni urednik časnika Dnevnik in Dnevnik SI. Bronasto gazelo pa bo podelil gospod Bojan Petan, predsednik uprave Dnevnika. Prisrčno pozdravljena in dobrodošla oba na odru. Spoštovani gospod Lesjak, v kuverti, ki ste jo pravkar odprli, pa se skriva ime bronaste slovenske gazele. Bronasta gazela 2017 je podjetje Varis Lendava. Iskrene čestitke, hvala gospod Petan, gospod Miran Lesjak bo kmalu razglasil srebrno slovensko gazelo, podelil pa jo bo gospod Matej Košmrl, direktor podjetja Nice Label Europlus. Zlata gazela lanskega leta so bili. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli, gospod Košmrl, gospod Lesjak, mi pa nestrpno čakamo, da nam izdate srebrno ime. Srebrna gazela 2017 je sitor stiskalnice. Iskrene čestitke srebrni gazeli. Hvala gospod Košmrl in gospe in gospodje, cenjeni gostje, zlato slovensko gazelo bo podelil predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar. Prisrčno pozdravljeni, dobrodošli gospod predsednik. Zlata gazela 2017 je Tehnos. Iskrene čestitke. Hvala, spoštovani gospod predsednik, hvala vam, spoštovani in spoštovane, za zlati aplavz. Prav pa je, da priznanje podelimo vsem finalistom. Podelila bo ta priznanja spoštovana gospa državna sekretarka Eva Štravs-Podlogar v imenu Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli. In vabim vas k aplavzu za podjetje 3FS in direktorja Andraža Logarja. Z velikim veseljem priznanje izročamo tudi podjetju Adria Dom in direktorici gospe Marti Kelvišar. In seveda tudi aplavz in priznanje za podjetje Don Don in direktorico gospo Alenko Mozetič-Zavrl. Prav je, da zdaj, ko so zbrani vsi finalisti, preberemo tudi obrazložitev za zmagovalca. Družinsko podjetje Tehnos je svojo pot začelo v obrtni dejavnosti izdelave orodja.
Razvoj družbe je močno zaznamoval nakup opreme in prostorov Hmezad strojne v stečaju. Iz tega se je razvila uspešna zgodba proizvodnje kmetijske mehanizacije pod lastno blagovno znamko in povezanih programov. Prav prodajo pod lastno blagovno znamko podjetje šteje za enega največjih uspehov. V to je bilo vloženih veliko sredstev znanja, lastnega razvojno-raziskovalnega oddelka in več patentov. Vlaganja so v Tehnosu znali unaučiti pri kupcih. Med letoma 2011 in 2016 so prodajo skoraj podvojili, 7,2 na skoraj 13 milijonov evrov in dosegli dodano vrednost 58.467 evrov na zaposlenega. Kar 92% prodaje dosegajo na mednarodnih trgih, prisotni so v 35 evropskih državah. Donosnost kapitala je visoka, kar 25%. Danes Tehnos deluje kot skupina in zaposluje 114 sodelavcev. V ekipo vzamejo ljudi, ki imajo svoj jaz, ki znajo izražati lastno mnenje, saj je vodstvena struktura sploščena in se od sodelavcev pričakuje visoka samostojnost pri delu. Direktor verjame v strast pri delu. Če sam ne goriš, ne moreš drugih uneti, smo nocoj že slišali. V proizvodnji se ozirajo ne samo po robotizaciji, ki je že prisotna, temveč po popolni avtomatizaciji, po zgledu najboljših evropskih proizvajalcev. Vizija poslovanja, zgrajena na vrednotah, temelji na spoštljivem odnosu do okolja, partnerjev, sodelavcev in vseh, s katerimi živijo. Podjetje Tehnos, ki posluje z odlično A1++ boniteto, je Svet Gazela izbral za Zlato Gazelo 2017 in zdaj vas vabimo k zlatemu nagovoru. Hvala, hvala in hvala vsem, ki ste nas spoznali za Zlato Gazelo. To je lepo, hkrati nas obvezuje, da bomo naprej ostali še boljši. Na tem mestu bi se vsekakor rad zahvalil vsem mojim sodelavcem, ki mi stojijo ob strani, ki me prenašajo, nisem glih enostaven model. In seveda tudi moji družini. Jaz osebno verjamem v ekipo in prepričan sem, da imamo v Tehnosu dobro ekipo, ko znamo plavati na trgu in se vsakodnevno spopasti z največjo konkurenco. Hvala še enkrat. In hvala vam.